Spoštovane udeleženke in udeleženci današnje slovesnosti, spoštovani dekan fakultete za elektrotehniko, dr. Gregor Klinar, cenjeni rektor Univerze v Ljubljani, dr. Igor Babič, spoštovani predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, dr. Tadej Bajd, distinguished guest, Mr. Zagrebnjak Mihajlo Vasiljevič, rektor of Kemenčo Mihajlo Vasiljevski National University, it's my pleasure and honor to welcome you today to this centenary jubilee celebration. Cenjeni nastopajoči, visoki gostje, gospe in gospodje. Z veliko častjo sem prejel povabilo, da vas, cenjeno občinstvo, nagovorim v imenu drugega doma slovenskega parlamenta. Počaščen in ponosen sem, da sem lahko osebno del tega častitljivega jubileja, kot je 100 letnica fakultete za elektrotehniko, in seveda tudi 100. letnica Univerze v Ljubljani. Namreč pet fakultet je bilo leta 1919 ustanoviteljic Univerze v Ljubljani in tehnička fakulteta z elektrostrojnim oddelkom je bila med njimi. V govoru o 10. letnici Univerze v Ljubljani je tedanji rektor dr. Milan Vidmar, njegovim besedam smo danes v uvodu zdravo prisluhnili, izpostavil nekaj zelo pomembnih in preroških misli. Med njimi tudi to o vlogi in pomenu univerze za naš slovenski prostor. In sicer je dejal takole. Ta univerza nam ni potrebna samo zaradi učenja in znanosti. Potrebujemo jo zato, ker je naša in ker ne more nobena tuja univerza dajati naši akademski mladini duha, ki ga daje naša. Naš akademski izobraženec mora tudi znanstveno misliti, govoriti in pisati po našem. Kako zelo pomembne so predavalnice univerze za prihodnost naroda, njegovo identiteto in širšo mednarodno veljavo, tega se tudi 90 let kasneje premalo zavedamo. Premalo cenimo naše znanje, naše inženirje, naše inovatorje in promotorje znanosti. In to je v prvi vrsti naloga politike, tudi Državnega sveta Republike Slovenije, v katerem zastopamo ponosno in jasno tudi glas univerze. A ker danes sledimo, bomo pustili kritiko raje čez cesto, ter se posvetil bolj bistvenemu razlogom za današnje slavje. Danes si ne znamo predstavljati življenja brez elektrike in tehnike, ki nas spremljate na vsakem koraku. Olajšata delo, bivanje, vedno bolj tudi potovanje. V enem samem tednu brez elektrike bi bili deležni prave katastrofe. Ne predstavljiv. Sila elektrike je supermočna in kot taka kraljuje milijarde let. Sprva skritih in nam nedomljivih, potem pa njen preboj s koncem 18. stoletja vse do danes. Ko domišljamo mislimo, da vemo in poznamo njeno delovanje, nas spet znova presedeti. In kakšen pečat v tej nikoli zaključeni zgodbi puščamo Slovenci? O tem, kako napreden narod smo bili Slovenci, že od vsega začetka pričajo številna znana imena, pa tudi dejstvo, da je že leta 1898 v Ljubljani začela obratovati mestna elektrarna na premog. Ob koncu prve svetovne vojne pa je bila Slovenija gotovo najbolj elektrificirani del nove države, Srbov, Hrvatov in Slovencev. To dobro popotnico ste na fakulteti znali izkoristiti, nadgraditi, in vse znanje, radovednost in navdušenje več kot uspešno prenesti na nove in nove generacije študentov. Ti pridejo v kar ženi v vašo stavbo, iz nje pa odhajajo kot usposobljen in pri delodajalcih zelo iskan kader. Na raznih tekmovanjih žanjete uspehe, v mladih spodbujate podjetniške in inovativne žilice, da s svojimi rešitvami in izumi pomagajo na različnih segmentih. Hitro ste tudi prepoznali dobre plati sodelovanja fakultete s podjetji in si tako podajate znanje in izkušnje, ter skupaj iščete rešitve za realne probleme, s katerimi se ne le slovenska, temveč zlasti uveljavljena multinacionalna podjetja soočajo pri svojem delu. Pametne tovarne in hiše, avtonomna voziva in tako dalje. Ljudje smo poslali že povsem odvisni od naprav, zato verjamem, da dela za vas nikoli ne bo zmanjka. Spoštovani, v tem tednu smo obeleženi mednarodni dan svetlobe. Svetloba je vir življenja
in tudi danes v 21. stoletju, ko se soočamo z različnimi krizami in podnebnimi spremembami, ki povzročajo naraščanje potreb po energiji, mati Zemlja pa z njimi postaja vse bolj siromašna, je ključ rešitve v znanju. Torej v vas, ki ste neusahljiv vir številnih tehnoloških in družbenih inovacij na tem področju. Želim vam, da še naprej tako uspešno širite znanje na mlade. Na njihovo luč znanja poganja nove rešitve, ideje in izume, ki bodo naredile naše sobivanje prijetno, mirno in ustvarjalno, ter s tem usmislile in osvetlile občo prihodnost. Spoštovani profesori, želim vam veliko uspešnih diplomantov, študentom in diplomantom pa veliko uspehov pri študiju in seveda dobrih zaposlitev v svojem življenju. Hvala lepa za vašo pozornost.